Moje ime je Mira, zaposlena sem v knjižnici Medvode. In zelo rada delam svoje delo. Zakaj ga opravljam, zakaj je pomembno? Zato, ker grem vsak dan med prijateljice knjige in mi je res všeč, da tudi drugi ljudje dobijo nove prijateljice z mojo pomočjo, stopajo v nove svetove, spoznavajo nove stvari in se mi zdi, da je to eden od naših res pomembnih dejavnikov, poleg vsega, kar zadnje čase knjižničarji seveda še počnemo zraven.